Naslednji pa prihaja iz Mežice, to je Florian Ladinik, glasbena šola Ravna na Koroškem. Jože Mandl pa je njegov mentor, ga kar vabim, da se nam pridruži. Vi pa seveda kar velik aplavz za nastopajoče, da bo nič narobe. Parada noč je skladba, ki nam jo bo zaigral kot obvezno, potem pa še Planšar kot skladba po izbiri.